praznovanju občinskega praznika razkrili, kakšen je nov grb in zastava. Po 16 letih je občina Grad vendarle dobila nov grb. Kateri simboli predstavljajo njihovo občino, vam pokažemo v Pomurskem dnevniku, kjer med drugim še poročamo o novem, že 12. zbirnem centru ločenega zbiranja frakcij podjetja Saubermacher Komunala. V dnevniku pa še o poletni turistični sezoni na Pohorju, ki je v porastu, in o tem, da država 60 tisoč evrov namenja za program za izboljšanje zdravja Romov. Bodite torej z nami.